Evo. In ti lahko takrat odreagiral. Zdaj pa ne. Če hoče, da ti to že inspirijo, je to že... Samo ravno gre, ravno. Ti že odhezno to. To je tak konekt. Še zdaj enakomerno delam, ne, to. Frekvenca se povečal, ne. On dihu to ne bo zaznal, ker ga povozi z tim, ne. Ti imaš veš inspiratorno, trigeriran pa ekspiratorno. Ekspiratorno pol samo glede na procent, čas, kdaj se ti zapre, ko pade na 25%, ne. Ali pa če so časovni kriteriji doseženi. Zazna, ne rečem, da ne zazna. Znajo. Ni pa poseben mod, ne, ni pa bi to preklapil z enega moda z druga, ker pač ima omejitev, da znajo. Ok, dobro. Glede to, da ima te omejitve, ne bi bilo res zanimivo potem s tem. Ker če on je Iravo pretežni, bi očitno potem, da ste nima več del pauzo, kako je tako. Da polno, ne? Da polno višji tlakih, ne? Ciklani naroča in rabijo tudi element test odpiralnih manevrov, oziroma ključa, ki so se selja to bi rekel kot drugo, no. Tako, ker dejansko, če ti nimaš